Pred tednom dni Olimpija doma visoko premagala Celje s kar 6-0, tokrat je gostoval velenjski Rudar, ki je v prejšnjem krogu doživel dober rezultat, točko proti Mariboru, proti prvakom, in tokrat je igral neobremenjeno tole v Stožicah. Prva akcija pa za Olimpijo, ki je tekmo bolje pričela, 9. minuta in strel Šporarja, ki si je pripravil prostor in takole meril točno v vratarja Mateja Radana. V prejšnjem krogu je prav Radan spravljal v obup nogometaše Maribora, potem še akcija Hentija, ki je za las zgrešil gostujoča vrata, pa prosti udarec direktno proti vratom Henti, ampak izjemna obramba vratarja Radana, ki je tudi v tem prvem polčasu zaklenil vrata. Ampak le za prve pol ure igre, kajti tole je bila napaka v obrambi Velenjčanov. Kelhar pa je zabil še drugič zapored na tekmi Olimpije, takole z glavo premagal Radana in velenjsko obrambo za 1-0. Tudi v nadaljevanju boljša Olimpija, ki je zapretila prek Šporarja, ki je tokrat žogo poslal nekoliko previsoko, potem pa še v zaključku prvega polčasa najprej žoga pred vrata, kjer sta bila Kocič in Prašnikar. Do pravega strela ni prišlo, Šeliga je obranil strel Velenjčanov, tudi tale poskus daleč pa je brez težav zadržal v svojem naročju. Drugi polčas in prva akcija za nogometaše Rudarja. Prašnikar je prodrl, streljal je Kocič in izjemna obramba Šelige, ki je žogo odbil v kot. Po kotu še Ivan Knezovič, nekaj metrov mimo vrat, nato pa akcija Olimpije v 52. minuti. Proti napad, žoga je prišla do Šporarja in kapetan Olimpije je takole zadev za povišanje prednosti na 2-0. Podoben gol kot proti Celju dosegel Šporar in se je vpisal med strelce. Velenjčani pa se niso predali in že so imeli novo lepo priložnost po strelu Jahiča. Nato napaka v obrambi Olimpije, Kelhar in Šeliga sta zakuhala tole priložnost in Šeliga iztaknil poškodbo, ampak na koncu vendarle nadaljeval s tem nesrečanjem. To je bil gol in prava mojstrovina Roka Kronavetra, a nažalost Olimpije je bil gol razveljavljen, kajti Kronaveter je bil v nedovoljenem položaju. Olimpija pa se do konca ni ustavila, tole je bil še en zadetek in čudovita akcija Ljubljančanov, katero je z novim golom kronal Andraž Šporar in zabil še drugi gol v letošnji sezoni. Ob koncu pa še dva gola v mreži Rudarja, najprej sam pred vrati Dejan Džermanović, povišanje na 4-0, tekla je 87. minuta, ukradel je žogo velenjski obrambi in sam stekel proti vratom Radana. In še predzadnja minuta dvoboja, lepo vzdušje in lepo obisk v Stožicah, tokrat pa še enkrat Andraž Šporar, ki je bil sam pred vrati in tudi on je dosegel gol v samem finišu. Tole je bil še tretji gol Šporarja in prvi hat-trick v letošnji sezoni prve lige, tokrat pa ga je zabil kapetan Olimpije. Na koncu Olimpija Rudar visokih 5-0. Na zadnjih treh tekmah pa ima Olimpija res neverjetno gol razliko, kar 14-0. Ja, res je, čestitke fantom, še za eno zelo lepo predstavo. V prvem polčasu igra ni stekla, bila je res velika vročina za obe moštvi, potem so se fantje malce sprostili, žoga je hitreje potovala in res lepih 5 zadetkov, veliko priložnosti. Treba je pohvaliti tudi našo obrambo, ki je zdržala tekmo brez prejetega zadetka, tako od Sandija Šelige do celotne obrambe vrste. Vse čestitke, res vsem še enkrat. Predvsem pa velika hvala publiki, ki nas iz tekme v tekmo nosi. Ja, res je, jaz Olimpiji čestitam za zmago. Sicer bi povedal, da smo mi slabo šli v tekmo, da smo nasprotniku dovolili, da je prevzel iniciativo, da smo se preveč umikali. Po prejetem golu smo v bistvu začeli igrati in iskali ta priključek. Zgodil se je ta nesrečni drugi gol
ampak mislim, da z igro, kar se tiče drugega polčasa, moram biti bolj zadovoljen kot s prvim. Ne glede na to, da smo dobili toliko zadetkov, ampak smo igrali nogomet. Ampak vseeno, čestitam Olimpiji za zmago, mi se pa obračamo naprej.